Tule sem rukale na svetsko, žal ni več domače, čeprav je bilo čez sezono ogromno, ampak je konec sezone, par liskov je še na ligu. Ampak bolje do, mi pa štima bolj rukola, kakor kakšna solatka pod stejk. Zdaj pa, kar se tiče steka, kupovali smo v raznih šparjih, merkatorjih, ribaje, podobne zadeve. Dober, ampak zdaj sem tole nabavil, to je mesarju, ki dela v trgovine joge. In moram reči, da je bolj. Sicer tole pol kile, tako da ga bom dal na pol, pa imel za dvakrat. Nema. Ah ja, je pa klasika, riba je. Najprej mizo spucati. No, kaj vse še imam? Jaz sem te zadnje dni malo v grill ne padel, pa si kar skozi neke steke pečem, pa taka zadeva. Tako da tole je taka lušna posodca, lušen grill, Lotus grill, vstop model. Imaš tudi večjega, oziroma dva večja. Tale je tako za nekak tri osebe, vse kamut naješ, imaš posodice za oglje. Spodi so štir AA baterije z ventilatorčkom, da navijo pod pih. Tukaj imam zdaj ožigalne kocke, imam tudi nekaj od Hoferja, ampak to je ful nekih strupov para in ne. Zdaj pa pržgimo. Čas skor, pa bo v 5 minutih prštime za pečenje. Ok, ogenčka imamo zdaj. Zdaj pa posoda gor. Lito železna. Loč. Znam, ko se zgori. Lodge. Loč. Ene 4 let jo imam. Izkusim jo. Amazon UK, niso pošiljali Slovenijo, Amazon.de, niso pošiljali Slovenijo. Vem, da se kaj zmeniti, ampak sem ponajedal v Španiji. Dost cene je ponudbo kljub poštnini, tako da veliko je naredila, pa veliko še bo. Zdaj pa notri imamo olje, pa gre še malo masla. Pa še glavna sestavina. Oh yeah! Zdaj smo pa nekje na polovici želene temperature. Notranje pa mu daj še malo jelišnjega masla. Tale je sicer kupljen. Ampak si ga lahko sam doma narediš. Normalno maslo kupiš, pa sobna temperatura, ki se malo zmehča in dodaš začimbe po želji. Drobnjak, česen, čebula, čili, karkol. Daš na streč folijo. Puno pozorno. Nadiš tako basiko pol. Zaviješ ob strani levi in desni kot bombonček. In daš hladilnik. In je to to. Imaš zelično maslo po želji. Še ena stvar. Kaj naredila samomor je moj termometrček, ko ga lepo špikneš, pa pa počas temperaturo odmir. Crkno, baterije menu, stiru, vsa neja dela. Pa pa men prklop, stari. Ti si zravn pečice, pred 15 leti, kuhinske pečice. Dubo merilec. Je pa malo bolj izpopolnen. Lahko zberem. Čas kuhanja, ampak mene zanje temperatura, trenutna temperatura levo, željena temperatura desno. In ko doseže željeno temperaturo, bo tole začel piskati in jaz lepo brez skrbi čakam. Ne pa tako lepo to noter. Pasting. Tako. Satisfaction.
se pa na 52. Sem jih hotel na 52. Mislim, da sem na 54, nismo 5. Evo, naravno. Tak mečken, polovička riba za gušt. Da ne bi slučajno tega stranja pravil. Jezus. Maslo. Še nekaj se zmenil. Zanj smo govorili o čevapih pa polivanju s pirom nogov. Steg daš počivati, seveda. 5, 10, 15 minut, odvisno, kakor zdržiš, pa je kuk si lačen. Ampak ne ga pokrivati s folijo, alufolijo, ker potem pridobiva na temperatur in rata za čikan. In pa še zadnja zadeva, steka nikoli ne solimo prej, pa tudi po koncu nikoli s kako morsko soljo, ampak obvezno sol na cvet. Oh yeah! Jaz govedno steke, pa pšanca, pa včas tudi svinino pečem oziroma mirim središče, temperatura je sprav, temperaturo središče mesa. Zakaj? Ker mora biti perfekt. Pa imaš polne. Znaš mi sem speč 50 minuti. Znam, ampak ni perfekt, težko boš lovil želeno temperaturo, ampak lepa teh kosih se pa ne delamo narca. Tudi razdalje ne znam oceniti na pamet, ne? Porabila mete, vsak ima svoje. Tako da moj stek je vedno na 54 medium rare, pšanc po podporočilih na IEZ in ostalih zdravstvenih inštitucij. Od 71-75, kar je meni mogoče ni vredo, ker je nad 75 se začne izsuševati. Svinja zelo ne vem točno, je kar visoka. Good times.